Pozdrav, sirene, morske deklice, oceanide, dober dan povodni možje, piratje, mornarji ali brodolomci lastnih eksistenc. Kamorkoli jo že mahate, upam, da vam kompas kaže pravo pot. Jaz sem Katja, to je podcast Rožnata dolina. Danes ostajamo na morju. Če še niste, vam priporočam poslušanje zadnje epizode z Martinom, mladim novinarjem, ki se je pridružil posadki na ladji, ki v Sredozemlju rešuje migrante. Nore zgodbe in zelo dobro sporočilo, ampak te štorije se danes nadaljujejo, sicer v popolnoma drugem kontekstu. Slišali bomo Matica Vrečka, 25-letnika, ki se je odločil, da bo sam z jadrnico prečkal Atlantik. Tudi mene zelo zanima, zakaj, in preden slišimo ta odgovor in dogodivščine s kiti, nevihtami in osamljenostjo, pa še vabilo oziroma prošnja, da to ali katerokoli drugo epizodo delite na svojih kanalih, jo pošljete kakšni prijateljici, za katero veste, da jo bo to zanimalo, ali pa me ulovite v digitalnem breznu Instagrama pod imenom Katja GS. – 2890 navtičnih milj od Tenerifa do Granade, 15 dni, 14 noči in 10 ur, popolnoma sam sredi Atlantika, 4 kile manj in podrt osebni rekord v hitrosti. Matic Vrečko, lepo pozdravljen. Živa, me veseli, da sem tukaj. Tudi nas. Zakaj vse to? Razmišljal sem, kaj bi počel, če bi lahko karkoli v jadranju, veliko nekih preizkušenj sem že dal skozi. Odskozi me je zanimal solo jadranje in sem rekel, če lahko karkoli, bi pa šel solo čez Atlantik. In tisti večer, ko sem to idejo dobil, nisem mogel zaspati, sem razmišljal, na kakšen način jaz lahko to zgodbo skupaj sestavim, kaj vse se mora zgoditi, da se lahko na ta projekt podam, in počasi se je ta zgodba začela sestavljati in evo, pa je ratal. To je bilo koliko časa nazaj? To je bilo aprila lansko leto, evo, točno leto nazaj. Torej, tako si bil prepričan, to pa bi res, neke sanje. Ja, tako. In si jih uresničil, ful dobro. Ja. Zdaj, morda preden greva do tiste točke, ko se ti poslavljaš od staršev, mama joče, ali ne? Ja, ne, se mi je zdelo. Dajmo samo na hitro mogoče, kakšne imaš ti izkušnje z jadranjem, kako si začel, kako si se pripravljal do te točke, v bistvu, preden se torej poslavljaš na pomolu? Ja, začel sem jadrati pri 10 letih, z družino smo najeli neko jadrnico na morju, tako malo bolj športno, in je bila zelo navdihujoča, kar se tega tiče. In zelo hitro je bilo, da bo jadranje moj najljubši dopust, to sem najraje počel. In skozi celo otroštvo sem se dosti razvijal, zelo malo sem izpit naredil in potem tudi peljal svoje sošolce v srednji šoli. Že jadrati smo bili že sami, brez pomoči staršev. Tista je bila zelo neverjetna izkušnja. In pa potem drugi preboj pa bil, ko smo leta 2020 kupili svojo jadrnico, in kar naenkrat je moje število dni na morju šlo iz 20 do 30 na 120-150 in je omogočalo ogromno neke rasti, nekih novih izkušenj, udeleževati smo se začeli regati, ki te prisilijo še ekstra, da se učiš in spoznavaš morje, pogoje, zmožnosti sebe, jadrnice, jadra kakšna so in celo to zgodbo. Čakaj, praviš 120 dni na leto na leto, jadrnici? Ja. Kaj pa študij, kaj pa delo? Ali... Vse se da. Odlično. Kaj študiraš, strojništvo, ne? Strojništvo sem doštudiral lansko leto. Kaj je takega, ko si na jadrnici, da si tako strasten? Je cel sestav nekih aspektov, ki dajo jadranju lepoto. Za začetek je to narava, ponavadi si skupaj z ljudmi, ki ti nekaj pomenijo, s katerimi se počutiš dobro. Je izziv v
nekem tehničnem smislu, ker moraš poznati področje tehnike, manevre, jadra, kako se jih nastavi, krmarjenje. Potem je izziv iz aspekta same osebnosti, kako se ti soočaš z nekimi pritiski, in na kakšen način tudi vodiš ekipo, delaš z ljudmi, in ker je to tako zelo celostno doživetje, mi zaradi tega zelo všeč. Ko si se ti odločil, da greš, tisto noč, ko nisi mogel spati, potem, ko si to povedal staršem, kaj so rekli? Mislim, vseeno si še mlad si, ne? In ni kar tako pač mami povedati, da boš ti šel na tak podvig. Tako, ja. Ati je bil zelo hiter zase, mu zdela ideja odlična, in ker toliko veliko skupaj jadrava, sploh na regatah, je vedel, da bo izziv, ampak da sem jaz tega sposoben. Mami je bilo malo težje povedati in z njo skomunicirati, na kakšen način bo to šlo, ampak potem, ko sem opravil pripravljalno solo jadranje, ki je bilo kmalu zatem, se pravi maja, od Beograda do Tremitov v Italiji in nazaj do Splita, 300 plus nekaj milj, potem je ona tudi bila, ok, no se to bo pa nekako šlo. Morda še razjasniva za vse nejadralce, torej 1 navtična milja je koliko kilometrov? Je 1,8 kilometra, za vse laike najboljše pomnožiti kar z 2, pa mogoče kanček dol odšteti in bo to prav. Kaj pa torej en vozu? Vozili so pa enota za hitrost, isto se da krat 2 pa majčken dol, da dobimo kilometre na uro. Dobro. Matic, preden si šel na pot, kako si se pripravljal na to? A je bilo to bolj fizično in tehnično ali tudi psihološko? Priprave, kot sem omenil, je bilo tisto solo jadranje do Tremitov in nazaj. Tisto mi dal malo več vpogleda v to, kako več dni zaporedoma spati na tak način, kot moraš, se pravi prekinjeno in vmes delati kakšne manevre. Tudi nekaj sem imel treningov, kar se pač moči tiče, sploh za roke in kor, ker je pač treba tam vinčati in jadra premikati in na splošno se držati, medtem ko se barka ziblje po valovih. Zanimivo, da sem imel veliko več dela logistično z vsemi ostalimi projekti, ki so prišli v celi zgodbi, se pravi za turizmom po Karibih, regati Caribbean 600 in pa povratku čez Atlantik nazaj. Za samim solo jadranjem je pa stvar zelo enostavna, ker sem samo jaz, ne rabim nobenemu povedati, kdaj kam prideti, kere letalske karte kupiti itd. Tako da iz tega aspekta je bilo bolj kot ne pripraviti barko, kupiti hrano in je bilo vse ready. Ta barka, jadrnica, je tvoja, vaša, družinska ali si jo sposodil? To je naša družinska jadrnica in tudi brez da ne bi bila to naša jadrnica, tak projekt ne bi mogel iti skozi. Kljub mojem znanju bi bilo zelo težko že zaradi finančnega vidika, ker če bi jaz hotel barko za nek tak zelo dolg obdobje najeti, bi bilo to denarje, ki jih jaz pač enostavno nimam. To je naša jadrnica Elan 450 po imenu Carpo. Kot sem omenil, smo jo kupili v 2020 in skozi čas dodelovali, nadgrajevali, kupovali neka dodatna jadra, dodatno opremo. Zdajle je opremljena z razsoljevalnikom, ki omogoča imeti sladko in pitno vodo tudi sredi oceana. Čakaj, to ti v bistvu iz kaj? Iz morske vode. To obstaja že? Tako, to obstaja. In to obstaja tako za nek normalen denar, da si kupaš in na svojo jadrnico zmontiraš in lahko sredi oceana proizvajaš pitno vodo in si neodvisen v tem aspektu. To je nek tako safe side. Če si imel to gor, pa verjetno je bilo prijetneje pač izpeljati se to. Ja, tako. To druga stvar, ki je bila tudi zelo pomembna, je, da smo zmontirali Starlink. To je od Elona Muska satelitski internet, ki dela v bistvu toliko hiter in toliko dober, kakor internet v povprečnem domu. In jaz sem bil sredi oceana, normalno priklopljen na internet, se slišal po telefonu, objavljal normalno vse, vremenske napovedi so bile tudi zelo priročne. A si scrollal na jadrnici sredi Atlantika? Ja, kar se scrollanja tiče, tudi
ampak ugotoviš, da v tistem stanju, se bomo šla v detajle, kjer si pač toliko pod obremenitvijo, nenaspan, je ta stvar še veliko bolj degradivna, kot je že v normalnem vsakdanjem življenju. No, sej to bova potem bolj razčlenila. Morda še malo o tej jadrnici sami, koliko je to metrov dolga? Je dolga 13,5 metrov, taka zelo lepa jadrnica, narejena za 8 do 10 ljudi in ima ogromno prostora, 4 kabine, 2 WC-ja, čisto tako fletno kuhno, kjer se da pač kuhati. Ja, ampak kako en človek to velikost obvladuje? Ni ponovadi tako, je en na eni strani človek, potem na drugi strani pa si kričita, pa dej to, pa odpri jadro. V teh, ko ne rečem, ko začneš jadrati, je to tako, da je več ljudi in vsak ima neko določeno vlogo in to se sodeluje, vsak skrbi za en aspekt, za eno jadro, za krmarjenje, za navigacijo, neke take zadeve. In to lepo funkcionira. Pri meni je pa to, da sem že toliko veliko prejadral, da se naučiš, na kakšen način lahko to delaš vse v nekem zaporedju. Zdaj moram popustiti jadra, bom najprej glavno jadro, zato ker je bolj važno kakor Genova. Ali pa če je Genakar gor, je treba tega bolj trimati. Ja, to so jadra, ki so... Genova, tako, to je prednje jadro na jadrnic, tako, v bistvu to imajo vse jadrnice, potem imamo pa jadro Genakar, to je pa tako veliko balonasto jadro, zelo pogosto v nekih raznovrstnih barvah in je namenjeno za jadranje z vetrom in z njim gre tako super hitro in je tak zelo dober feeling, ker se potrudiš nekaj več narediti in ti spoj. Super gre. Ampak če jaz prav razumem, konstantno si mogel ti nekaj razmišljati. Pri neki taki plovbi, recimo slalom med Kornati, neke take lepe zadeve, si ti blizu obale, drugih jadrnic itd., neke čeri so in je treba biti na to pozoren. Veter se dosti spreminja, se moraš temu prilagajati, verjetno krmariš z roko in si zunaj gledaš naprej. Na oceanu je to drugače, si sred velikega ničesar, barke so zelo daleč, zaleteti se nimaš v nič in enostavno nastaviš jadra, veter je konstanten, stabilen in te samo lepo nese, je pa treba sproti spremljati, vsake toliko časa, še zmeraj je vse v redu, še zmeraj je vse nastavljeno primerno. Mogoče pa zdaj veter malo se spremenil, pa je treba kakšen manever narediti pa spremeniti smer. Ja, in na oceanu je solo jadranje veliko lažje. Torej, rekel si, da si sredi ničesar, v bistvu okoli ni živega bitja, ne? Ampak so pa spodaj živa bitja. A si srečal kakšno morsko žival? Na samem glavnem prečkanju sem videl veliko letečih rib, tudi kakšno sem na palubo dobil, to je zelo tako normalna stvar v bistvu. Tam frcajo pred premcem, ko ven skačejo in to so zanimive tako, pač ni to, da skoči pa nazaj v vodo, to skoči ven in leti 50-100 metrov, to je tudi po pol minute v zraku lahko in potem nazaj v vodo in tako, enega ligančka sem tudi dobil, kakšni ptiči so bili, drugače pa kar se je kitov, delfinov itd., tega pa v bistvu nisem nič videl. Žal, mislim, pač tega ni bilo, se smo pa potem recimo na povratnem prečkanju kite videli, pa je bil tisti nora izkušnja, tukaj bi bil vesel kakšnega spremstva. Dej, kako je, ko vidiš kita? To, kar smo mi videli, je bilo noro fascinantno, bili smo zunaj, glih kosilo smo imeli, gledam jaz na morje, pač normalni taki valovi, kot normalno so in gledam, da en val špricne na gor. In to ponavadi, če se zaleti v nek valobran ali nekaj takega, špricne na gor, kje smo pa sredi oceana in je špriceno na gor. In jaz, ajde fanti, daj, kaj gledamo, tam nekaj je. In gledamo in se samo kit požene, cel je ven skočil in samo dol, pluskne in je bilo noro to videti.
Tako, celega si videl kot Ja, tako kot v tistih slavnih nekih YouTube filmčkih, ja, se je cel ven vrgel in je tis in špricne in vse nekih 200-300 metrov stran od barke, Kit Grbavc smo pa pogruntali, da je bil tako kar orang žival. Wow. A je kaj nevarno, če bi on, na primer, bil pod vašo jadrnico? Ne, zelo dvomim se mi zdi, da bi pač, ok, kle nekaj je, ne bom šel za tisti neki redki posnetki so, kjer na čolne tudi skoč, ampak na oceanu se to po moje glih ne zgodi. Bi šel, ne vem, z masko pa malo plavati do njega, ali ti je bilo tako strahospoštovanje? Bi bilo zanimivo, ja, sicer tisti pogoji, kjer smo mi takrat jadrali, so bili zelo veliki valovi in bolj kot ne neprimerno za v vodo hoditi nasploh. Šli smo se kopati en dan prej, pa je bilo zelo divje kopanje, ker pa si tam za barko, ki jo meče in ti se tam enega štrika držiš in ja, pa zelo divja izkušnja, kar se tega tiče, kaj spodaj, sploh ne razmišljaš, to pa je, ko ven prideš. Tudi ko si bil sam, nisi razmišljal, kaj je spodaj? Ne, pa sej dokler ne greš v vodo, glih nima toliko veze. A je sploh kakršnakoli nevarnost, kaj so nevarnosti v bistvu pod vodo? Bi se lahko zgodilo, ne vem, da bi ti kakšna riba, kit prevrnila? Ne, to so, lahko se zaletiš v kita, ker ne vem, recimo spi na površini ali pa kaj takega, to poznam nekaj primerov, kaj je bilo, ampak načeloma nekih takih nevarnosti, da bi te neka riba napadla, kaj drugega na Atlantiku ni, je pa bilo zadnjih nekaj let v Gibraltarju in tem Iberijskem polotoku, da so orke napadale smernike oziroma krmila jadrnic. To je zdaj neki dost zadnje čase, v bistvu, se pravi zadnjih nekaj let, in so ugotovili znanstveniki, da se enostavno hočejo igrati, da so te smerniki zabavna stvar. Za ljudi na jadrnici, kot je tista gromozanska žival, odtrga smernik dol in potem začne voda not zalivati, je to zelo travmatično, tam se jim pa fleten zdi, kako to tisti smernik pa se z njemu igrajo. Oziroma to so neke teorije, verjetno bo pa še kakšne raziskave delali, da bojo točno pogruntali, zakaj se to dogaja. Orko si videl že? Ne, orke. Na srečo, sicer drugje po svetu z veseljem bi šel orke gledati, tukaj pa na srečo nismo videli nobene. Ok, zdaj smo že totalno v dogajanju, ampak jaz bi šla še malo nazaj. V bistvu na začetek tvoje samostojne poti, torej čez Atlantik. Si imel kakšne dvome tik preden si šel? Ne, nobenih. To je bilo, barka je bila pripravljena, jaz sem bil pripravljen, vesel, da grem, imel sem dosti hrane s sabo, pri meni sta bila moja starša in sta me prišla odsloviti in sem se počutil ready, to je to, imam to in ja, je prišlo jutro iz plutja, tam sem v marini napovedal, da bom izplul, da grem čez Atlantik, neke papirje izpolnim in sta se zelo kmalu pred mojim odhodom pojavila dva policaja, kaj pa pač meja, neke take zadeve in sem mislil, pa se sem naredil. Ne? In pa smo bili tam 1 uro in sem neke obrazce izpolnil in tako neke last minute zadeve pridejo, ampak ja, smo barko pripravili, sem izplul, pomahali smo si, objeli in pa sem dvignil jadra in sem bil na poti. In si bil na poti in kako so potekali prvi dnevi, prve noči, s čim si se ukvarjal? Prva stvar, ki je, ko je tisti kontrast, recimo Jadrana pa Atlantika. Na Jadranu pač neki valovi so, ampak tukaj pa vse veliko večji, daljši in pač se bolj poznajo, bolj te ziblje in to je bil pač ta prvi šok, kakšni veliki valovi. Tudi vetra je bilo zelo veliko, večino plovbe sem imel 20 vozlov, kar je 40 km na uro. Ja, na uro veter, kar je tako, kar že pošteno jadranje in tudi jadrnica zaradi tega gre zelo hitro lahko. In ja, napredek je bil dober, mogel sem se navaditi na to, da se barka zelo ziblje, spati je bilo težko, gibati se je bilo težko, kuhati je bilo težko, na vece je bilo težko hoditi,
v bistvu življenje je bilo zaradi tega zimanja težko, ampak se pač počasi navadiš, dobiš neko kondicijo, malo trde kože, pa malo zalaufa. Ampak kako je to konstantno, je v bistvu to miganje. Tako, zibanje, guganje, škripanje, butanje, v cel komplet in ko ne rečem, se s časoma zelo hitro naučiš neke zvoke poslušati. Kakšne zvoke? Je pač barka ni tiho, ko pluje. Pač za začetek valovi pluskajo, voda šumi spodaj, potem jambor tudi neke zvoke spušča, neke komponente so, ki pač nekaj trese, se vibrira, avtopilot miga levo, desno, ko šofira, se pravi, nisem jaz vozil, večino časa v bistvu sem zelo malo vozil, večino je bil avtopilot, taka elektronska zadeva, ki premika volan levo, desno in skrbi, da gremo naravnost. Se pravi, vsi ti zvoki so in dokler sem jaz vedel, kaj ti zvoki so, je bilo meni v redu. Pride nek zvok, pa je zdaj to in potem pač sledi neko raziskovanje, odkje zdaj to prihaja. Aha, ta štrik kle buta, ker je ni bil zategnen. Ali pa, aha, kle se je zdaj en šraufal kot šraufal, pa zdaj nekaj škriple zaradi tega. Konstantno si bil tako alert. Ja, ampak si pa moraš tudi dati, ok, no zdaj pa sem poslušal, 15 minut, vse se zdi ok, barka se zdi ok, avtopilot v redu šofira in se dejansko v enem momentu moraš odklopiti. Ne moreš biti skozi alert in rečeš, no zdaj pa pauza in glede na to, da si kar utrujen, je zelo hiter lahko zaspiš in pač počivaš. Kaj pa kakšni živalski zvoki? Nobenih. Tablete si imel za to bolezen morsko, ali si že toliko navajen, da ti to sploh ne pride do živega? Nisem človek glih za tablete in tudi morske bolezni. Nekaj malega imam v res težkih pogojih, kle sem v ta prvi pa ta drugi dan, tako nekaj malega, ampak potem se pa vse skupaj umirili in ni bilo problem. Ker ena punca je vprašala, Hana, katera zdravila si vzel s sabo? Kar se teh stvari tiče, sem jaz zelo slabo poučen. Vem, da neke antibiotike in Dramino, Lekadole, take zadeve, vse na barki imamo in če bi kaj bilo res narobe, bi poklical domov in vprašal, kaj pa zdaj moram narediti. Ampak kar se tega tiče, imam tak malo bolj flegmatičen pristop, ni mi to pomembno, vem, da bom v redu, vem, da dobro skrbim zase v kontekstu zdravja in ko ne rečem, se v temu nisem toliko pripravil. Kaj si pa jedel? Jedel sem v bistvu klasično hrano, se pravi rižoto, testenine, meso s krompirjem, nekaj takega, kot bi pač povprečen študent si skuhal za kosilo. Nekaj v kuhinji, umetnik nisem in v tem aspektu sem ugotovil, da imam največjo priložnost za izboljšavo, se pravi, živiš na barki, delaj skozi nekaj, pač malo zagledati, kaj zaspremljati, vremenska napoved, planiranje, kakšno objavo narediti. Zdaj, če že ni nič, pa lahko počivaš in se ponavadi zgodi tako, da postaneš lačen, potem čez 1 uro ugotoviš, da si lačen, potem se 1 uro spravljaš k tem, da bi si nekaj kuhal, pa razmišljaš, kaj bi si skuhal, pa kako se to skuha in potem se odločiš, da boš krompir kuhal in do ta čas, da ješ, si že zelo tečna oseba in hvala Bogu, da nobenega ni zraven, ne, ampak je zelo slab feeling in še zato, ker si toliko utrujen, se ta tečnost prenaša pa v naslednje dni, ne losaš se tega, se te kar malo drži in v tem aspektu bi rabil neke stvari, pač profesionalni športniki imajo dehidrirano hrano in to je z razlogom, ker pač si lačen, tam imaš že v termoski krop, poliješ, zapreš 15 minut, ješ in je to. Pa tudi verjetno ob vsej tej obremenitvi se ti res ne da še enega kosila pripraviti. Tako. Dobro. Rekel si, da dobro, da ni bilo nobenega zraven, da te ni videl tako tečnega, ne? Ampak ja, nobenega ni bilo zraven in zdaj poslušalci in poslušalke so bili res navdušeni na to samoto. Res največ vprašanj je bilo, kar se tiče te v bistvu
samote. Mogoče zato, ker je mi na kopnem nismo še izkusili na ta način, kot si jo ti. Kako si jo doživljal? Si bil osamljen, ti je pasalo to? Kako si se spopadal s tem, da si ti in ne vem, v bistvu, če hočeš priti do nekega stika, rabiš en teden. Tako, ja, se pravi, tam si sam sredi ničesar, redko vidiš kakšno drugo ladjo ali barko. Če jo vidiš, si vesel, ker pač nekaj tam na obzorju je. In ja, definitivno ta aspekt, da sem imel Starlink in da sem se lahko pogovarjal z domačimi, bolj kot nekadarkoli sem hotel, sem dvignil telefon in poklical, živo, ko pa je kaj doma. Recimo s prijatelji smo igrali tarok na daljavo, pač lepo prek računalnika in smo se vmes malo pogovarjali pa zabavali. Tudi ene kolegice sem klical, so šle na ski opening, pa smo malo poklepetali, kako je, kako se imam jaz, kako se imajo one. In ta prave samote ali te, ko ne rečem, od povezanosti, nisem doživel na tak način. Ja, je pa v drugem aspektu, se pravi, za vse si pa sam, to pa je. Kar se opravil tiče, kar se aktivnosti tiče, spanja tiče, ne moreš reči, zdaj sem pa utrujen, a ploh ti prosim, jadra zrihtal ali pa avtopilot malo naštelov. Ne, pač zbudi se in nared. Ampak, a nisi imel želje tako, da bi mogoče namenoma odklopil Starlink ali pa se ne slišal, da bi v bistvu izkusil, kako je biti sam? To sem imel izkušnjo, ko sem pripravljalno jadral na Termite in nazaj, kjer sem bil dan in pol popolnoma odklopljen, Starlinka še ni bilo, na sred Jadrana interneta ni in sem bil sam in jadral. In tisti čas je bilo zame nekaj zelo neverjetnega, zelo, ko ne rečem, sproščujočega. Tam si sam sabo neobremenjen, ne rabiš nič drugega kot samo jadrati in skrbeti zase. In bi bila zelo zanimiva izkušnja iti čez Atlantik na tak način. Jaz sem se odločil, da bom šel pač z Starlinkom in s to povezavo, zato ker je, kar se varnosti tiče, boljš, vremensko napoved imaš novo in pa domači ima malo več te sigurnosti. Aha, še kar je v redu. Ok, dobro. Čez pol ure, še kar v redu. Ne, se hecam, ni bilo to grozen. Čau, mama. Ja, ampak... Tebi je družina lahko nenehno sledila, je vedela točno, kje si? Nek kvazi tracker sem imel in je približno kazal, kje sem, oziroma sem tudi pač dnevno posodabljal, zdaj sem pa tukaj, zdaj sem pa tam. In so približno vedeli, kje sem in kako plujem. Ampak ti je bilo kdaj too much, ne vem, da si bil res tam sredi ničesar, v bistvu sredi oceana, narava, ti sam s svojimi mislimi, da v bistvu ti je šlo malo na živce ta... Ja, zdaj oceansko solojadranje, to je samo po sebi to lepa stvar, zanimiva, ampak dobiš pa v paketu čustva od čist nule do 100%, vse je, se pravi, je tuga, žalost, pod stresom si, slabe volje, jezen, žalosten, vse pride in pa poj se nekaj zgodi, ki ti ful zalaufa, nek dan je, ki pač enostavno vreme mečkam boljš in barka lepo gre in malo greš šofirat, ki si pa pač čisto euforičen in je to najboljši feeling ever. In dobiš to celo paleto, in se moraš, ko ne rečem, skozi te negativna čustva nekako probati, prebiti, enostavno so jih sprejeti kot del izkušnje, kaj pa top je pa itak top. Ampak ko so bila ta negativna čustva, kaj je bilo to? Pismo sem sam, kaj sploh delam, ali ne vem, ali kaj ti je šlo po glavi? Dva aspekta sta, ta prvi je to, da si zelo neprespan, enostavno skozi si utrujen in pač vemo, da so utrujeni otroci pa dojenčki zelo tečni, vemo, da so tudi utrujeni odrasli tečni in pač tukaj si namerno v nekih takih pogojih in pač ni presenečeno, da si tudi tečen zato, ker si spal in samo 3-4 ure in še to prekinjeno. Ja, so pa pač potem še neki dogodki, ki se dogajajo in
recimo imaš ful lep dan, ful veliko narediš, ni to kvala, pa je top, lahko imaš pa neko čisto jebo, ker se pa nekaj zgodi, nekaj polomaš, jadro zafrnklaš, vse to sem naredil in ker tisto sranje rešiš, si poj, joj, kaj jaz delam, potem je dolg čas, imaš lahko en dan, sem imel en dan, kjer nisem jader pipnil, nisem avtopilota pipnil, barka je šla naravnost, kamor je mogla, nič ni bilo tako za narediti. In tam si, ajde, eno objavo sem že naredil, malo dan pokličem, kaj pa zdaj, in tudi ta dolg čas pusti nek vtis, zdaj v teh časih nismo navajeni z dolg časom živeti. Tako. In tukaj pač si v dolg času in ne znaš tako dobro to handlati. Samo si. Tako. Kar je v bistvu ful dobro, ne? Si se spoznal boljše? Ja, definitivno. Že ta aspekt, kar se hrane tiče, še malo širše to pogledamo, da enostavno, če hočeš imeti na taki plovbi dobro izkušnjo, ja, so osnove seveda neke znanje jadranje, ampak to, da dobro skrbiš zase, je ful pomembno. Se pravi, da si daš dosti počitka, da si vzameš čas, da se stuširaš takrat, ko pač že vohaš, da smrdiš. Tam so vse te stvari dosti omejene, da si skuhaš dosti hrane, jaz sem premalo jedel, zato tudi sem shujšal. In na ta način pa lahko veliko manj teh negativnih čustev pride in je pa cela izkušnja boljša. Jernej Gašperin, naš igralec slovenski, je imel kar en tak naval vprašanj, zelo zanimivih, očitno si ga zelo inspiriral. Sprašuje najprej, kaj si bral, če si kaj bral? Ali si imel knjigo, ali ne moreš zaradi tega valovanja brati? Lahko bi bral, imel sem s sabo knjigo od Joshua Slocuma z jadrnico okrog sveta. To je mornar, ki je leta 1896 tam šel sam okrog sveta kot pač prvi solo, sicer je delal povstanke, ampak pač taka zelo inspirativna knjiga, kar se tega tiče. Spopadal se je s pirati, ki so ga napadali, viharji tam skoraj povsod po svetu, nekimi divjaki. In tudi spoznaval pač neke ljudi in takrat je bilo recimo zelo zanimivo, prišel si v pristanišče, so te sprejeli tam, wow, ker pač nek mornar je prišel sam z druga konca sveta, letos je to pač malo drugače, oziroma v današnjih časih. In ja, je taka zelo zanimiva knjiga in za vse, ki se pa zanimate, to je odličen začetek. Super, ampak a si jo bral ali si bil toliko zmučen, da ni šlo? Nekaj malega sem se trudil, ampak več sem jo bral recimo v Gibraltarju, ko sem se na prvo etapo pripravljal. Sem imel še nekaj časa. Jerneja zanima tudi, kaj zate pomeni tišina in ali je bila strašljiva. Čeprav ni bilo tišine, si mi prej rekel, ampak vseeno morda druge vrste tišina. Ja, se pravi, barka je imela skozi nekaj zapovedati, pa more tudi, bila je pa tišina. In ja, lepo, meni je lepo v tem, da pač enostavno pustiš, pač misli nekaj rolajo. Tam si enega jutra se spomnim, je bilo sploh zanimivo, ker je pihal dosti močno, imel sem skrajšana jadra, tam do 27 vozlov in če pogledam par let nazaj, bilo to divje jadranje, za krmilom, aktivno, wow, vriskal, zdaj sem bil pa v postelji gledal tiste krajnče, ki je 27 gor pihal, zadelan in tam lepo, kako je fletan, bom jaz še malo tukaj poležal. In ja, so te zelo lepi trenutki, ki pač enostavno tam si sam sabo, nobenih pritiskov, nobenega šihta, za nobeno stvar se ne rabiš zbuditi, pač se štartaš, pa se stvari dogajati začnejo, ampak zelo lepo. Si se počutil majhnega ali velikega? Si obstajal, no? Ja, tako, tam sem bil in pač plul. Zdaj ocean,
imaš pač dva tipa ljudi, eni grejo, bomo premagali Atlantik, lahko greš pa malo bolj pobožno, pa pač pluješ po Atlantiku. In jaz sem tule mogoče bolj v tem smislu. Se pravi, pač sem tja na Atlantik prišel na obisk, ga prečkal in ni bilo nobenega občutka majhnosti, velikosti. Itd. Mogoče zdaj, ko sem nazaj prišel, vidim, koliko sem pustil nekega vpliva na ljudi, ki so mojo pot spremljali, da to neko težo prinese, ampak ni bilo ne enega, ne drugega občutka. Češnjico zanima, a čutiš, da je biti nevarno sam s sabo in svojimi mislimi? Ja, je to posebne vrste rodeo, in se pozna, da sem že sam prejadral, da sem tudi pač kakšne stvari sam počel in je lažje zaradi tega. Če si pa ful navajen družbe, pa verjamem, da je težko, ko je z nule, se prepustiti samemu sebi. Ti v bistvu kaj pripravljal na to predhodno? Ne vem, si treniral, mentalno si treniral možgane in zavest in zdaj pa to prihaja, si imel kakšne, ne vem, si se s kom pogovoril ali je bilo to tako res en eksperiment? Nisem nekih resnih priprav imel, lahko bi jih, po moje, da glavno to, da sem imel te krajše plovbe, na katerih sem sprobal, kako to gre. Videl sem, da gre v redu, da se znajdem sam s sabo in da ni potrebe po nečem zelo resnem. Je pa poj tako, da ko si pa enkrat tam, se pa zelo hitro pokaže, kaj ti špila, pa kaj ti ne špila. In zdaj, ko sem pač prišel čez in lahko pogledam nazaj, vidim zdaj tiste aspekte, kle sem ga sral in kar nekaj sem že naštel tega in pač pa rečeš, ok, no zdaj gremo pa od tle naprej in naslednja solo plovba, ko bom ti za nazaj puštimo, pa da vidimo, kva se spet pokaže. Preden sva se dobila, sem poklicala mojega bivšega fanta, ki je jadralec, da mi da kakšno vprašanje. V bistvu sem ga vprašala, pa kaj ti bi šel, ne? Ti bi šel na tak podvig, glede na to, pač sem mislila, da vsi jadralci to hočejo, da so to neke res sanje. In je rekel, da ne, in sem tako, da zakaj pa ne? In je rekel, ker imam rad življenje. A je to tako nevarno? Ali kaj? Ja, zdaj, večino jadralcev bi to... Večino jadralcev bi to imeli kot za nekaj mazohističnega, kjer pač v bistvu sam sebe v neko trpljenje spravljaš. Jaz to na tak način ne gledam, je bolj kot neka življenjska izkušnja, kjer ti sebe namerno spravaš v nek težek položaj in vidiš, kje začne popuščati in ti zelo lepo pokaže, evo, v teh aspektih pa ti lahko sebe nadgradiš. Če pa ti jadranje dojemaš kot nekaj za zabavo, nekaj za družabnost, nekaj za pač pejmo ven in se fajn imejmo, malo posončaš nek dopust, način odkrivanja, evo, po Hrvaškem zelo lepa obala, veliko zalivčkov, za potapljati je lepo. To je pa čist drugo in čist drugi razlogi, za kva greš to delati. In zdaj pač večini ljudi to veliko bolj odgovarja. Pejmo malo na Jadran, kle se fleten imeti. Ampak vseeno... ni najbolj varno, kot si rekel, celo mazohistično si uporabil. Povej mi, kdaj pa te je bilo vseeno strah? Oziroma si mogoče se čutil, da si blizu nevarnosti ali pa tako, da ti ni bilo vseeno, no, v teh 15 dnevih? V teh 15 dneh nisem imel nobene take zelo resne situacije, kjer bi pač... Je pa bila ena prej, se pravi, solo sem jadral tudi iz Gibraltarja do Tenerifov, ki je bila kukar neka pripravljalna, 700 mil, pa da vidimo, če v to šlo, pa grem pa še čez sam. In ko sem z Gibraltarja izplul, pač fleten veter, pojača in sem dal gor ta velik jader Dženaker in to je šlo ko po luftu, pihali odlično. Takrat nisem imel senzorja za veter, je bil pokvarjen in pač jaz sem vse po občutku vozil in je bilo zaradi tega dosti težji. V enem momentu je toliko pihalo, sem rekel, ajde pospravim in medtem, ko sem jaz to pospravljal, mi v vodo padel. In ko si ekipno je to dosti jeba, ko si sam je pa pač še dosti težji. In sem imel celo dramo tam,
to ven spraviti in ta jader sem še nekako lahko uspel nazaj gor na barko spraviti, tam v kokpitu sem imel en velik kup tistega platna, tisti nesreče, vsem okrog, tudi nekaj malega sem strgal. Problem pa je bil, da se mi je ena vrv zataknila med trup in smernik in sem s tem izgubil možnost krmarjenja. Se pravi, ni bilo levo ali desno, je bilo samo tam, kjer je bilo tisti moment zataknen. Jadra so bila še gor in je barka delala kroge in sem tisti vlekel ven, ni šlo. In v enem momentu sem rekel, ok, pač ne morem tega z barke rešiti, jadra sem pospravil in je bilo pač treba iti v vodo tisti štrik iz smernika stakniti. In sem si naštimal en štrik za barko, barka je skoraj stala, zato ker ni bilo jader gor. In sem šel v vodo, ko sem šel prvič v vodo, sem se toliko ustrašil, da sem kar nazaj ven skočil. Zakaj si se ustrašil, česa? Pač tam sred Gibraltarske užine, pač ena tako bolj ribolovnih destinacij, če tako gledaš ogromen ribičev, sem razmišljal, kaj tam spodaj, Bog pomaga, da zdaj kaj pride. Sem rekel, pa ne, pa sej ziher nič na, vse tole, ajde, zrihtam, pa bo v redu, ne, sem skočil še enkrat noter. Začnem ti štrik ven pult, ni šlo, sem pa šel nazaj ven, pa še malo nekako levo desno tišel volan, da bi mogoče kaj sprostil. Sem šel tretjič noter, sem se barko zgrešil in na srečo sem ti štrik imel za barko, da sem se po njemu nazaj do barke potegnil in mi v tretjemu ali četrtemu poskusu ratal ti štrik ven potegniti. In potem ves izmučen zlezem nazaj gor na bar. No, zdaj pa. Wow. To je taka zelo divja izkušnja in to je bilo pa težko. No. Si vesel, da si zdaj tukaj na suhem. Da sem tukaj, tako. Kaj pa če bi tako res, kaj pa če greš, ne vem, te vrže dol, se ti zdrsne in pač padeš v morje in kaj pol, če jadrnica gre, kaj pa to? Ja, to je v bistvu razlog, zakaj ne več solojedravcev umre, pač enostavno padeš v vodo in barka gre, nobenega ni gor, da pač obrne, če imaš ti ekipo, bojo oni ugotovili, ni ga, pridejo nazaj. Kle pa pač barka gre, ne moreš pač nič, ni nobenega daljinca, da bi to zavil ali pa ustavil ali pa karkoli plavati, tak nimaš šans, ker gre barka ful hitrej. Jaz sem bil na svoji plovbi veliko večino časa privezan, sploh, ko sem kaj delal, ko sem bil nek bolj izpostavljen, sem bil skozi pripet na barko in če bi padel, bi se nekako probal zagrabiti za kaj oziroma nazaj gor potegniti, oziroma tako. Zelo ni fajn, če sploh kam padeš, zdaj, če pa padeš, pa s tem, ki si pripet, imaš vsaj neke šanse, da se rešiš. Če pa nisi pripet, pa nimaš nobenih šans. Tako, ampak že to, da pač preprečuješ padec, držiš se na dva konca naenkrat, tam, kjer je ful spolsko, greš ful počas in na tak način zmanjšuješ to tveganje. Kaj si bil obut? Sem imel pri teh resnejših manevrih neke take teniske jadralske gor, drugače sem bil pa tudi bos vmes dosti. Drugače to mi je pa zanimivo, kaj je folk zanimalo, če si bil nag. Ja, tudi sem bil, ja. Se pravi, je ta svoboda neka? Je ta svoboda, ja, tam si zunaj, eno palamido sem ujel še tam proti Tenerifam, pa si lepo ti spečem, pa lepo, sem pač nag sedel, pa tiste kotlete sem lepo narazen. Da je bilo zelo. Viva la vida loca. Tako, ja. Kaj pa če bi ali si doživel kakšno nevihto, naprimer, da bi bilo tako, pač mečete, levo, desno, pada, vse strele, a si to doživel? Ja, se pravi, na tem področju, kjer se gre čez Atlantik proti zahodu, je že tako bolj tropsko podnebje in tam so te kratkotrajne plohe zelo navadna stvar. S tem kratkotrajnim plohem tudi ponavadi pride malo močnejši veter. In ko sem prišel tam nekih 5 dni, ko sem že jadral, so se te nevihte začenjale. Zgleda tako, da je v daljavi vidiš, vse je temno, dež pada in se to počasi proti tebi premika. In rečeš, ok, tole pa zdaj prišlo, skrajšaš jadra in čakaš, da to pride. Če piha nekih 20 vozlov, lahko to naraste tudi do 40, kar je že tak zelo resen viharen veter, jaz nekih teh ful močnih neviht nisem imel.
dober aspekt tega je, da se ta najbolj uščije in greš pa ven in se stuširaš, free of charge, nič vode ne porabiš. In ja, če imaš skrajšana jadra, pa je to sploh ni noben problem. Smo pa recimo imeli nazaj grede 2 take resnejše fronte s strelam pa močnim vetrom. Iz Azorov proti Lizboni smo recimo 47 vozlov imeli in pač največji val možen in ja, pač tako, kot razlagaš, je bilo zelo divje v tistem času. A je možnost najprej, a je šansa, da vas prevrne, če je res divje? Dokler ta prav čas krajšaš jadra, pa so vetrovi recimo nekje do 60 vozlov, kar je zelo močen nevihtni veter, pa je to gre, zdaj če so pa to neki orkani, nekaj pa če res močni sistemi, tam pa so vse sorte, da se zgodi. In te je bilo strah, praviš, med temi nevihtami? Mislim, kakšen je feeling? Na začetku sploh nisem vedel, kaj pričakovati. Povedali so mi, te nevihte so in so lahko jeba, bod pripravljen. In jaz pač, tisto črnobo gledam, ajde, ful skrajšam jadra in pa vidim, no se to pa ni toliko bav. In vsaka naslednja, ki je bila, sem se malo bolj navadil, dobil občutek, kva to je. Edinkrat, ko me je bilo pa strah, je bilo pa pred zadnjo nočjo, glih temnil se je in jaz gledam pred sabo tak črn oblak, ampak zato, ker je poj tema ratvala, jaz nisem več vedel, kaj je pred mano. A to res nekaj groznega, a to res nekaj, ne vem, pač, ali pa normalnega. In sem rekel, to zdaj jaz grem. Ja. Dajmo malo skrajšati in tudi sem rekel, se bom na pogostej zbudil, da bom bolj čekiral, kaj se dogaja. In sem se ta drugič zbudil na moje. Veliko veselje je ta oblak se razblinil, zvezdice so pokazale, sem rekel, hvala Bogu. Tako da mi je ful odlegal in tiste nevihte v bistvu nisem nič doživel. Zvezdice, a jih je ful dobro videti? So tako bolj, mislim, bolj kot na kopnem, ne? Verjetno. Ja, zdaj, če živiš v mestu ali tako, kjer je tega zelo malo, so zelo lepe zvezde, mogoče primerljive z nekimi vrhovi ali pa že če greš na Jadran, na počitnice, malo bolj daleč od obale, izgledajo približno podoben. Je pa tudi ta aspekt, da ker pač se trudiš po noč čim več spati, prideš ven pogledati lepe zvezdice, ampak ne boš zdaj tam 1 uro sedel pa zvezdice gledal. Kljub temu, da so zelo lepe, greš pač nazaj počivati. Kaj si sploh kaj spal? Spanje je izgledalo tako, da sem se zbujal na 50 minut. Na lašč ali pa nesreči? Ne, na lašč. Se pravi, z alarmi in to pač sem imel 2 alarma, da če enega po nesreči sklopim pa nazaj zaspim, da me pa še eden zbudil. Sem se zbujal, pač rutinski pregled, nobene barke ni v bližini, avtopilot v redu dela, jadra v redu nastavljena, veter približno isto piha kot prej, vse gremo mi nazaj spat. So pa pač tudi noči, kjer se zbudiš, pa je nekaj treba narediti, recimo čisto navadna stvar je treba narediti manever poimenovan jibe, to je samo to, da jadra daš iz ene strani na drugo stran, ampak zato, ker je to solo, je to lahko upravil od 15 minut do pol ure. In tam pač po barki vinčaš, štrike vlečeš in pač ta manever upravljaš. Druge stvari, ki so po noč, so lahko kakšni zapleti. Recimo sem imel eno noč Dženakar gor, ta je bila kar taka divja štorija, sem rekel, super, grem, imel sem ga gor zato, ker je zaradi valov treba imeti več površine in je barka bila ful bolj stabilna, ful bolj se je spal. In jaz sem spal in kar naenkrat me zbudi nek plapolanje jader. In jaz, tole pa nekaj ni v redu. Grem ven pogledat in vidim, da je Dženakar zavit spredaj okrog Dženove cela štala in jaz ti izgleda, tole bom jaz zdaj sam mogel zrihtati, ajde, se to znam rešiti, sem že to enkrat prej doživel, se lotim tega standardnega procesa, kako se to rešuje in namesto tega, da bi se začel odvijati, se je za še en štrik ekstra zapletal. In jaz, pa še to. In dam avtopilota, ki sem glih naštelal in se en gumbek zataknil, namesto da bi barka šla naravnost, je zavila na polno v desno. In jaz, a še to. To zrihtam, se mi štrk še enkrat zataknil v smernik, isto kot v Gibraltarju, hvala Bogu, sem jaz to na barki uspel zrihtati, ne sred noči tam pač še plavati.
Potem sem pa tisto odvijal, trajalo je po 1 uro, približno, da sem tisto odvil, pa zapakiral v vrečo, pa še 1 uro, da sem vse pospravil, pa nastal spet jadrati, kot bi mogla biti. In v tem času pač se zelo pošteno izmučaš in greš nazaj spat in naslednji dan je kar težko vstati. Oh moj bog, lahko bi film, knjigo, a si pisal dnevnik? Ne, nisem pisal dnevnika, sem pa objavljal relativno pogosto, tako da na podlagi tega bi se lahko neka taka zgodbica naredila. Kaj pa glede na to, da si mogel na toliko stvari misliti, a si ti sploh imel kaj alkohola s sabo gor? Ne, sem se odločil, da je to toliko handicap, da enostavno pač ne rabim. In potem sem prišel čez, sem se zavezal ob bok katamarana s kolegi, sem tam imel šampanc odprl, pa pušprico, tisto je bilo. Se pravi, nič flash ruma. Ne, nič flash ruma. Ja, prihod nazaj, torej šampanjec se je odpiral, iz druge strani je bilo zagotovo veselje, sploh ne dvomim, mama spet jokala? Ne, to pa niso bili starši tam, ampak eni kolegi, ki so s tem katamaranom par dni prej prišli čez Atlantik, oni so imeli tako dosti drugačno izkušnjo, veliko bolj kulinarično obarvano. Jaz sem pa pač malo bolj športno obarvano in sem prišel, kaj je videl, smo se zmenili, pridem in so bili pač, bravo, čestitamo in jaz sem ti spušprical šampancem, pa sem eno tako kratko izjavo povedal, so me snemali tako, da to pa smo pa skupaj malo nazdravili, pa malo podebatirali, kako je bilo in tudi po naslednjih dneh smo se dosti skupaj družili. To je bilo zame dosti pomemben, ker prideš toliko izmučen čez, če nimaš nobenega, da te malo, ko ne rečem, da z njemu malo čas preživljaš, lahko zelo hitro zapadeš v nek, ko ne rečem, da preveč počivaš, ležiš, nič ne narediš sam sabo, z njimi smo pa malo kajtačili, pa malo po otokih pogledati. Akcija naprej, ni zares počival. Ne, ni akcija naprej, ampak samo neka taka razbremenitev. Malo smo šli na otok, na kakšen pirček smo se sedli, nič resnega dela, ampak samo da je neka družba, da se nekaj malega dogaja. Si predstavljam, če bi sam prišel, nekam se tam zasidral in tam bil, bi samo ležal in ne bi, pač je zelo veliko težje zbrati energijo, da rečeš, pa če grem zdaj na ta otok malo pogledati, ali pa plavati, ali pa neke take zelo osnovne stvari, ki bi jih pač bile navadne za početi, če bi bil tam v družbi. Ampak dobro, greva tistih, ti vidiš že obalo, se približuješ, te emocije me zanimajo, kako si to doživljal? Zelo lepa taka tranzicija je bila, leten in sem ti odšteval tiste milje, 70 mil, 50 mil, 40 mil, se že nekaj vidi, obala, In ja, bil tak zelo vesele, tudi veter takrat je že malo popustil, ko prideš v tisto plitvino, se žival sam po sebi ubije in je veliko bolj mirna plovba. Tam sem imel enega otočka še umem, tak zelo špičast pa divji, sem rekel, wow, kako zanimiv, kako lepo. Pa tam naprej sem zaslalomiral med tiste korale in pa sem zvečer šele prišel k tem kolegom, ampak noro dobro videti. Spet kopno, pa lučke, pa je družbo. Zdaj, ko sva se videla, si rekel, da ti je čudno. Zakaj? Čudno, ko ne rečem, biti tako v mestu z veliko ljudmi, neki tujci so. Zdaj sem bil toliko časa na jadrnici, da v bistvu je moj večino interakcij je bilo več ali manj tisti ljudi, ki so bili z mano na barki in na to sem se navadil, skupaj kuhamo, skupaj jemo, skupaj jadramo, skupaj spimo, pač vse se dogaja v nekem takem skupnem ritmu, tlele pa pač neki tujci ljudje, ki sploh pač nimaš z njimi nič opravka in je zelo pač nenavadno prideti iz takega načina življenja, sklele zdaj pač v mesto, ali pa tudi v domačo vas je zelo podoben. Bi šel spet? Ja, definitivno. Imaš nov podvig, kakšen drugi ocean prečkat, kam te zdaj? Imam podvig, lahko povem, da je daljša plovba in tudi solo tudi da. Kam pa ne boš izdal? Tako je. Ker mama posluša. Ne, to pa še malo, še mehen zgodaj, ja. Prav.
Mogoče pojka nehava snimati. Ja, ok. Morda zadnje vprašanje se mi je zelo res posrečeno. Blaža zanima, si dobil to, kar si želel ali to, kar si potreboval? Dobil sem veliko več kot to. Ni bil sam uspešno prečkanje, ampak zelo veliko enih stvari, ki sem se jih naučil v jadranju, v sebi. In ko ne rečem, je ta inteligenca življenja, dajmo temu tako reči, dobil sem te stvari, ki sem se jih res rabil naučiti in je zdaj pač napredek v življenju se mi zdi, da je dosti lažji. Dobil sem veliko trde kože, ker je veliko težkih trenutkov, ki jih moraš zborbati in ko sem zdaj domov prišel, je tako pač, travo kositi, nekaj popraviti, ni problema ob 10 zvečer, ker večino ljudi pač, sem izmučen od dneva. Jaz sem zdaj, ko sem nazaj prišel, dajmo še knjigo brati. In pač, veš, se pozna narediti tak zelo dober vpliv, tak projekt, oziroma je naredil name. Super, Matic, najlepša hvala, ker si prišel. Želim ti vso srečo še pri naslednjih podvigih in seveda, ko boš prišel nazaj, se spet oglasi. Zmenjeno, najlepša hvala. Hvala tebi, čau.